odločil, da bi rad postal olimpijski šampon. Šampinjon. Ja, še ne, šampinjon, ne. Šampon, kako se reče, olimpijski... Šampinjon! Šampion. Videl smo Foksija, ki je bil zelo zabaven, pa kar skrivajo športniki v srcu, in smo našli sedem srčkov in je bilo ful dober. Z mojo prijateljico smo bili ful nervozni, kdaj bova šle. In navdihnjeni. Navdihnjeni, ker je bilo tako lepo.